Quelle che mai non è un attorno, dopo a voi, non è un attorno, Spoštovani, začenja se 47. prireditev spomin na partizanske smučarske tekme Cerkno 45. Zastavo bosta ob slovenski himni dvignila predsednik območnega združenja veteranov vojne za Slovenijo Idrija Cerkno Jure Kavčič in Jakob Sedej iz policijskega veteranskega društva Sever, Severne Primorske.
Lepo pozdravljeni iz okupirane Evrope. Tekmovanja se je 20. in 21. januarja 1945 udeležilo več kot 40 partizanov, ki so tekmovali v veleslalomu, patruljnem teku in skokih. Prireditev partizanske smučine Cerkno 45 ohranja živ spomin na dogodek, ki se je v organizaciji 31. divizije 9. korpusa Narodno-osvobodilne vojske in partizanskih odredov Jugoslavije ter o podpori zavezniških sil januarja 1945 odvijal v osvobojenem Cerknem. Slovesnost pred tekmo, na kateri se bo v dolino spustilo več kot 300 tekmovalcev, boste svojo prisotnost oplemenitili številni obiskovalci, podporniki in cenjeni gostje. V naši sredi danes posebej lepo pozdravljamo nekdanjega načelnika generalštaba Slovenske vojske, generalmajorja doktorja Andreja Ostermana, župana občine Cerkno Gašperja Uršiča, predsednika organizacijskega odbora partizanske smučine Cerkno 45, polkovnika Miho Butara, poveljnika prve brigade Slovenske vojske Gregorja Vodeba, podpolkovnika poveljnika teritorialnega polka Ajševica Igorja Žežlina, generalnega sekretarja Zveze policijskih veteranskih društev Sever Antona Pozveka, generalnega sekretarja Zveze veteranov vojne za Slovenijo Mitjo Jankoviča, komandirja policijske postaje Idrija Bojana Bizjaka, direktorja hotela Cerkno Boruta Piriha. Lep pozdrav tudi vsem praporščakom veteranskih domoljubnih organizacij Severne Primorske. In ena zadnje, posebej lepo pozdravljeni obiskovalke in obiskovalci ter tekmovalke in tekmovalci. Edinstveno prireditev, edinstveno tekmovanje v celem svetu, ki so jo med vojno priredili v Cerknem, si je danes kar težko predstavljati. Cerkno je bilo med organizacijo tekem okrogu 80 km, obdano s 15 tisoč pripadniki nemških in drugih sovražnih enot. Tekmovanje pa si je kljub vsemu ogledalo več kot 1000 gledalcev. Obiskovalcev letos toliko vsaj na prizorišču spominskih tekem toliko ne bo, bo pa v srcih vseh prisotnih, predvsem tekmovalcev, enako veliko želje, sle in spoštovanja po obeležitvi dogodkov izpred let, tudi in predvsem v tekmovalni vnemi. Smučarski center Cerkno je tisti, ki vsako leto nudi možnost in priložnost izvesti tekmovanja, s katerimi ohranjamo spomin. Izjemno podporo in naklonjenost organizacijski odbor uživa med cerkljankami in cerkljani, ter še prav posebej pri županu Cerknega Gašperju Uršiču, ki ga ob tej priložnosti vabim k besedi. Prosim. Ja, spoštovani, najlepša hvala za besedo. Najprej en lep pozdrav vsem veteranskim organizacijam in stalnim združenjem za pomoč pri organizaciji tega edinstvenega dogodka. Tako da hvala tudi lokalnemu društvu Znovakov za predstavitev in blokarjem. Predvsem pa me veseli, da se vas je kar prek 300 tekmovalci in tekmovalcev prijavilo na današnjo spominsko tekmo na ta izjemno lep sončen dan. Tako da uspešen tekmovalen dan vam želim. Predsednik organizacijskega odbora, polkovnik Miha Butara, poveljnik prve brigade Gregor Vodeb, pripadniki in pripadnice Slovenske vojske, pripadniki in domoljubnih in veteranskih organizacij, ostali visoki gostje, posebej pa vi, tekmovalke in tekmovalci, že 47. spominske prireditve partizanske smučine Cerkno 45.
V posebno zadovoljstvo mi je, da vas lahko nagovorim na otvoritveni slovesnosti tekmovanj, ki nas povezujejo in ohranjajo spomin na pomemben zgodovinski dogodek izpred 79 let. Ko se spominjamo umetnih dogodkov iz narodno-osvobodilne borbe, moramo med te uvrstiti tudi dogodek, ko so borci 9. korpusa med 20. in 21. januarjem 1945 na Cerkljanskem organizirali in uspešno izvedli smučarsko tekmovanje kot olimpijado v Malem. Tekmovali so v veleslalomu, patruljnem teku in v skoki. Tekmovanje se je ogledalo več kot 1000 obiskovalcev. To je bil čas, ko so v okupirani Evropi in tudi na naših tleh divjali še srditi vojaški spopadi za dokončen zlom in izgon okupatorja iz slovenske zemlje. V tistem času je bila za izvedbo tekmovanja potrebna velika hrabrost bork in borcev in močno izražena volja po športnem in kulturnem življenju. Zato gre zahvala vsem tistim, ki so leta 1945 organizirali in sodelovali pri tem dogodku. V spomin na ta dogodek tako že 47 organizira se spominska prireditev Partizanske smučine Cerkno 45. Smučarski tekmovanj je vsako leto se udeleži več tekmovalcev iz različnih organizacij in krajev. Danes tekmovanje potekajo na pobočjih Črnega vrha in iz leta v leto vse bolj pridobivajo na pomenu in širši prepoznavnosti. Velik del zaslug pri tem gre občini Cerkno, prebivalcem Cerkljanskega ter dolgoletnemu predsedniku organizacijskega odbora polkovniki Miha Butari. Zaradi prenosa pomena zgodovinskega dogodka na mlajše generacije je potrebno pohvaliti tudi to, da bodo v okviru spominske prireditve Partizanske smučine Cerkno 45 v februarju potekale tudi smučarska tekmovanja učenk in učencev osnovnih šol. Zato tekmovanja niso postala samo tradicionalna, temveč je tudi spomin, ki nas združuje in povezuje. Vsi udeleženci tekmovanj imate isti motiv, najprej sodelovati in nato doseči čim boljši športni rezultat. Prav tako je tudi priložnost za povezovanje slovenske vojske z veterani in drugimi, ter je primer odlično civilno-vojaškega sodelovanja. Dovolite mi, da se zahvalim organizacijskemu odboru za pripravo 47. spominske prireditve in vsem ostalim, ki ste kakorkoli prispevali pri tem. Pri takšni pripravljenosti organizatorjev se ni bati za prihodnost bodočih prireditev. Spoštovane tekmovalke in tekmovalci, pred vami je dan poln športnih izzivov, da bi dosegli čim boljši športni rezultat in tako izkazali spomin na dogodek izpred 79 let. Naj vam današnji dan ostane v lepem spominu, dosežen rezultat pa spobuda za dosego vaših prihodnih ciljev. Zato naj moje vnaprejšnje čestitke veljajo ne samo zmagovalcem, temveč vsem, ki boste danes sodelovali na smučarskem tekmovanju. Želim vam veliko športne sreče in varen zaključek tekmovanj, ter da boste s seboj odnesli lepe, nepozabne vtise. Hvala. Spoštovani dr. Andrej Osterman, najlepša hvala. Vabim vas, da sedaj skupaj z županom občine Cerkno Gašperjem Uršičem napovesta slavnostno odprtje letošnjih partizanskih smučarskih tekem. Ja, sporočava, da so letošnje partizanske smučine s tem odprte. A gremi smo v Zaporče. Ja, itak nimam neče da delat, to gremo v Zaporče. Moram biti za Jabrca, dole, u spodnje, a ne. Jer ne, itak moram biti dole. A še preden se podate, spoštovane tekmovalke in tekmovalci po smučinah bodo pod poprogi simbolno utirali smučari starodobniki. V naši družbi lepo pozdravljam demonstracijsko skupino Edmunda Čibeja iz Društva za ohranjanje in varovanje naravne in kulturne dediščine Gora. So se po progi spustili slovensko zastavo in to je tudi simbolno dejanje, s katerim bomo že čez nekaj minut začeli letošnjo tekmo v veleslalomu. S
tem simbolnim dejanjem se, tako lahko naznanimo, začenja tudi tekma, na kateri vsem udeleženkam in udeležencem želimo čim hitrejši in čim varnejši spust v dolino. Vse tekmovalce vabimo, da se odpravite proti startnemu mestu. Najprej bodo tu, na vrhu proge Dolina, tekmovali tekmovalke in tekmovalci, ki imate štartne številke hotela Cerkno, potem v nadaljevanju pa še tekmovalke. '70 poziv na štart. Torej na štartno mesto vabimo tekmovalke Darijo Bračko, štartna številka 112, Ireno Zigmund 113, Matejo Bukovec 114. Kategorija ženske A, Sever, tekmovalke torej vabljene čim prej na štart. Za njimi ženske A2 137 in Jože Vogrinc 138, torej to ste člani kategorije moški B1 7. Vabimo tekmovalce štartnimi številkami 129.
Ravno kar se je po progi spustil tekmovalec, štartno številko 139, Darko Repenšek, ki začenja kategorijo moški B2, Sever. Takoj za njim že čakajo na štartu tudi ostali tekmovalci s štartnimi številkami. Vse tja do 171, torej štartne številke 139 do 171 tekmovalci. Lepo vabljeni na štart, to je kategorija moških. B2 Sever, lepo vabljeni, da se čim prej oglasite tule na štartu. Vabljeni torej tekmovalci, ki imate štartne številke 150 in več. Potem Peter Funtek, 183 Mihael Krivec, 184 Rafael Viltužnik in 185 Marjan Pograjc. Tekmovalci, ki sem vas ravno kar omenila, čim prej vabljeni, da se zglasite tule na štartnem mestu, kategorija moški D3 Sever, torej moški B3 Sever, štartne številke pa od 172 do 185 plus štartna številka 190, čim prej torej na štart. V spomine dogodke izpred 79 let. Prve organizirane partizanske smučarske tekme, ki so se na osvobojenem ozemlju Cerkljanske odvijale sredi tedanje okupirane Evrope. Tu na terasi Alpske Perle vas v nadaljevanju naslednje pol ure vabimo k spremljanju zaključne slovesnosti s podelitvijo medalj in pokalov ter slavnostnim nagovorom. Dovolite pa, da v naši sredi še enkrat prav lepo pozdravim naše spoštovane goste. Z nami ste nekdani načelnik generalštaba Slovenske vojske, generalmajor dr. Andrej Osterman. Podpredsednik Zveze združenj borcev za vrednote NOB dr. Ivan Svetlik. Predsednik Zveze policijskih veteranskih društev Sever dr. Tomaž Čas. Predsednik organizacijskega odbora prireditve, polkovnik Miha Butara.
poveljnik prve brigade slovenske vojske, polkovnik Gregor Vodet. Tukaj, tukaj. Z nami je tudi poveljnik teritorijalnega polka Ajševica, podpolkovnik Igor Žežlin. Član predsedstva Zveze slovenskih častnikov Stanko Dužič. Generalni sekretar Zveze policijskih veteranskih društev Sever Anton Pozek. Generalni sekretar Zveze veteranov vojne za Slovenijo Mitja Janković. Lep pozdrav pa tudi gospe Daši Ozine, ki prihaja iz alpskega smučarskega muzeja Elat. Če se vrnemo v preteklost, tekmovanje se je 20. in 21. januarja 1945 udeležilo več kot 40 partizanov. Med njimi znana imena Finžgar, Štefen, Master, Potočnik in drugi, ki so na tekme prišli iz vse Slovenije. Tekmovali so v veleslalomu, patrulnem teku in skoki. Prireditev partizanske smučine Cerkno 45, ki jo organiziramo že od leta 1975, pa ohranja živ spomin na dogodek, ki se je v organizaciji 31. divizije 9. korpusa Narodnoosvobodilne vojske in partizanskih odredov Jugoslavije ter ob podpori zavezniških sil januarja 1945 odvijal v Osvobojenem Cerknem. Danes se je o spominu te dogodke v veleslalomu pomerilo več kot 200 tekmovalcev, natančna številka je 265 članov veteranskih, domoljubnih organizacij in slovenske vojske. Posebno zahvalo za izjemno organizacijo tekme, pa tu na tem mestu izrekamo članom organizacijskega odbora, še posebej Marjanu Platišetu. Vodi tekmovanja, Miku Zajcu. Moniko! In seveda celotni ekipi smučarskega kluba Poljane. Bravo! O izjemnem pomenu dogodka, katerega vsako leto spremlja in vodi kot predsednik organizacijskega odbora spominske prireditve, bo v pozdravnem govoru spregovoril polkovnik Miha Butara, ki ga vabim k pozdravni besedi. Bravo, Miha. Bravo. Lep pozdrav vsem skupaj v imenu organizacijskega odbora partizanske smučine Cerkno. Ko vas tako gledam, vidim same razposejene, zadovoljne obraze, tako da se globoko prepričam, da ste in da smo vsi zmagovalci, zato vam že vnaprej čestitam za dosežene rezultate in za dobro razpoloženje, ki ga skupaj nosimo v tem današnjem trenutku. Tako kot je bilo rečeno, je bilo prijavljenih 311 možnih tekmovalcev, 265 jih je tekmovalo, ampak tisto, kar želim s tem povedati, pa zanimivo in je povezano z eno informacijo, ki sem jo dobil pred časom iz časopisja. 25. januarja 1924. leta so bile prve zimske olimpijske igre v Šamoniju v Franciji. Udeležba je bila taka, da je imela okoli 30 tekmovalcev in okoli 70 držav sodelujočih. Mi imamo danes sodelujočih 50 ekip ali pa bom rekel tekmovalcev iz 50 sredin, 50 organizacij, tako da se lahko pohvalimo tudi s tem, in na tak način lahko tudi promoviramo naše male partizanske olimpijske igre, podobno, ko smo to govorili in uveljavljali za partizanske smučine iz leta 1945. Vesel sem, da smo se zbrali tako veliko številu, vesel sem, da ste vsi zadovoljni, vesel sem tega, da ni nobenih poškodb, saj glede na to, da te informacije nimam. Prav tako bi želel čisto na koncu tistim, ki boste najboljši čestitati za dosežene rezultate.
Istočasno vam pa želim dve stvari. Prvo, da se varno pripeljete domov v kraj, od koder ste prišli. In drugo, da se vidimo tudi v naslednjem letu, ko bomo imeli 80. obletnico partizanskih smučin. In tisto, kar želim že zdaj napovedati, je to, da bo poštna znamka Slovenije izdala posebno poštno znamko, posvečeno partizanskim smučinam Cerkvo. To je naš skupni uspeh. Hvala vam za sodelovanje in za prisotnost. Tekmovalci je bilo, kot rečeno, danes veliko članov veteranskih domoljubnih organizacij ter Slovenske vojske, tisti, ki nas spremljajo od začetka, ki so najbolj zvesti zavzeti člani, pa so člani Zveze združenj borcev za vrednote Nobel. Na slavnostni prireditvi nas je danes svojim obiskom počastil tudi podpredsednik Zveze združenj borcev za vrednote NOB, dr. Ivan Svetlik, ki ga kot slavnostnega govornika prijazno vabim k besedi. Tovaršice in tovariši, veteranke, veterani in vsi prisotni, dovolite, da se najprej vsem, ki ste danes stopili v partizanske smučine, zahvalim. Zahvalim v imenu Zveze združenj borcev Narodno-osvobodilne borbe Slovenije, ki stalno poudarja, kako pomembno je, da to tradicijo ohranjamo. In zmerom bolj, ko se oddaljuje tisti čas, zmerom bolj se zdi, da je ta tradicija pomembna. Kajti iz vsakdanjih dogodkov, ki jih lahko opazujemo, vidimo, da marsikdo pozablja na tiste vrednote, za katere so se borili naši predniki, naši očetje, naši dedi. In taka prireditev, kot so partizanske smučine, ravno ohranja to tradicijo. Morda se zdi z današnjega vidika celo nekaterim nerazumljivo, zakaj so se šli pravzaprav športno tekmovanje sredi vojne vihre. Če se spomnite, v stari Grčiji so vojskojoče strani prekinile bojevanje in so se šle tekmovanje. V času druge svetovne vojne med NOB tega seveda ni bilo. Takrat je bilo treba osvoboditi najprej ozemlje, ga zaščititi, na njemu spostaviti ljudsko oblast in vse, kar je bilo potrebno za življenje ljudi, da bi se lahko pravzaprav taki dogodki odvijali, sovražnik ni počival. In partizanska vojska skupaj z ljudmi je bila sposobna vse to napraviti. Postavili so partizanske, oziroma niti ne moramo reči partizanske, ljudske bolnice, organizirali zdravstvo, organizirali izobraževanje, kulturne prireditve in vrh vsega, če hočete, je pa šport, tekmovanje. Zakaj vrh? Zato, ker se zdi, da šport in tekmovanja je nekaj pravzaprav v takih okoliščinah nepotrebnega. Zakaj bi se izpostavljali? Ampak hkrati je ravno tekmovanje, šport, igra nekaj takega, kar je pravzaprav prvinsko človeško in ga lahko postavimo pravzaprav na vrh človeške kulture. In s tem so organizatori takratnega tekmovanja dokazali, da znajo pravzaprav to družbo postaviti na novo, jo na novo organizirati, ne glede na vse sovražnike, ki so bili okrog njih. In zato se mi zdi, da je zelo pomembno za res to tradicijo ohranjati. Še bolj pomembno se mi pa zdi, da razmišljamo, kako bi te vrednote, ki so jih takrat, za katere so se takrat borili partizani, humanost, solidarnost, medsebojna pomoč in tako naprej ohranjali in se jih zavedali tudi pri današnjih dejanjih, kakršnih koli že so, in pri ocenjevanju današnjih razmer. Takrat, ko so v teh krajih ljudje, partizani in domačini nosili ranjence v Franjo in ko so jih tam zdravili, takrat ni nihče zahteval večje plače. Se ni spraševal, koliko bo dobil denarja, ampak ga je vodila vrednota humanosti,
za pomoč ljudem je bila ključna. In tudi športniki, ki so tekmovali takrat, niso pričakovali nekih velikih nagrad. Oni so dokazovali svojo sposobnost, svojo človeškost in svoje zmožnosti. Skratka, treba se zavedati, da ni, tako kot nekateri danes mislijo, vse v denarju. Obstajajo druge vrednote, za katere se treba boriti. In skozi take prireditve, kot so športne prireditve, se mi zdi, da se tudi te vrednote lahko zelo dobro pokažejo. Skratka, predne zaključim, čestitam že vnaprej vsem udeležencem partizanskih smučin, ker tako kot so vsi partizani zmagali, so tudi vsi udeleženci danes zmagali. Seveda so nekateri, ki posebej zaslužni in ti zaslužni dobijo medalje, so jih dobili takrat in tudi danes. Hvala lepa. Bravo. Najlepša hvala slavnostnemu govorniku, doktorju Ivanu Svetliku. Sedaj pa dovolite, da pospremimo s prizorišča praporščake veteranskih in domoljubnih organizacij, ki jim poveljuje Jože Erjavec. Čaka nas le še težko pričakovani sklepni del dneva, to je podelitev medalj, pokala vsem sodelujočim članom veteranskih domoljubnih organizacij ter Slovenske vojske. Vendar le pred podelitvijo še nekaj informacij o tem, kako bo tekmovanje potekalo prihodnje leto, zato k besedi vabim vodjo tekmovanja Nika Zajca. Hvala za besedo. Jaz se še v imenu tehnične ekipe zahvaljujem vsem za potrpežljivost, ker vidite pri 300 in dohodnje je treba kar nekaj potrpežljivosti imeti. To ni ena tekma, ampak je pet različnih tekmovanj združeno v eno, tako da hvala za pozornost. Mi smo že lani se dogovorili, da smo med veterani, častni in pa Združenjem Sever prišli v reklacijo, letos smo sprejeli še dogovor z vodstvom Slovenske vojske, ker je ta format tekmovanja vsi na eni progi drugačen, da se ani pridružijo na istemu režimu in naslednjo leto bo Slovenska vojska nastopila kot zadnja kategorija, potem pa med temi štirimi kružimo vsako leto, tako da je vsaka enkrat zadnja na tekmi in pa tudi zadnja na podelitvi, tako da je to malo izbalansiramo, da rečemo, tako da vse vaše lake pobude akceptiramo in skušamo našo storitu še poboljšati in upam, da je tam to dobro uspelo. Še enkrat hvala, pa se vidimo na sedmi leto. Samo še to, verjem, da še zmeraj kakšna številka od tistih, ki niso nastopili, ostali v kakšnem avtomobilu na spodnji postaji, tiste prosim, da oddate kar na blagajni smučišča, zaradi tega, ker fino jedemo mi kompletne sisteme, če ne, da bo vsako leto kakšno zmanje. Hvala lepa. Hvala lepa, se veselimo tekmovanja tudi prihodnje leto, ampak zaključiti moramo in to na najslajši način letošnjega. Prva podelitev, ki jo bomo izvedli, pa je podelitev najboljšim po posameznih kategorijah, ki so člani Zveze združenj borcev za vrednote NOB in medalje bosta podelila podpredsednik Zveze združenj borcev za vrednote NOB, dr. Ivan Svetlik, pomagal bo predsednik organizacijskega odbora, polkovnik Miha Butara. Začenjamo najprej z dekleti, to so članice B, letnika 1946 do 1969, 7 udeleženk, 6 jih je srečno varno prišlo do cilja, prva tri mesta pa so si dekleta razdelila takole. Tretje mesto, Viktorija Kopač Žiri. Drugo mesto, Marija Kermaunar Logatec. In še prvo mesto, Lilijana Justin, prav tako žiri.
tretje mesto Viktorija Kopač, drugo Marija Kermauner in prvo Lilijana Justin. Članice C, Julija. Tri udeleženke, ki so si mesa razdelila takole, tretje mesto, Patricija Močnik Jesenice. Drugo mesto, Mojca Šuler Železniki. In prvo mesto, Neža Kopač Žiri. Članice C, torej zdaj stopajo na stopničke. Tretje mesto, Patricija Močnik, Jesenice, drugo, Mojca Šolar Železniki in prvo, Neža Kopač Žiri. Neža Kopač, prvo mesto, če je ki blizu, če ne sliši, je čas, da skoči na najvišjo stopničko, ne? V tem omenu udeleženka iskreno, čestitamo. Začenjamo s kategorijami članov, prva kategorija A, dva udeleženca, drugo mesto, Rino Velikonja, Nova Gorica. In prvo mesto, Julijan Torkar Koper. Oba sta z nami, ker nas seveda zelo veseli. Drugo mesto, Rino Velikonja in prvo, Julijan Torkar. Čestitke obema. Bravo! Čestitke članoma kategorije A. Zdaj pa smo že pri članih B, štiri udeleženci, trije najhitrejši, pa so se mesta razdelili takole. Tretji, Dušan Božičnik Kamnik. Bravo, slučajno. Drugi, Vincenc Polak, prav tako Kamnik. In še prvo mesto, Zlata Polajna, Vladimir Valedič Tolmin. Člani B. Tretje mesto, Dušan Božičnik, drugo, Vincenc Polak in prvo, Vladimir Valedič. Prvo, zmer zmanjka. Dve kolajni v Kamnik, ena v Tolmin. Vse pa verjamem, da sprejete za njim velikim zadovoljstvom. Tudi za voljo dobro odpeljane tekme. Čestitamo, fantje. Naslednja kategorija je tista, v kateri je danes tekmovalo 16 tekmovalcev letnikov 1950 do 1969. Najhitrejši trije. Tule sta dve tretji mesti, zato na tretje mesto, na tretjo najvišjo stopničko in na čas sta dosegla kar dva tekmovalca. Vabimo Mitjo Peternelja iz Žirov in Staneta Podbevška iz Kamnika. Deljeno tretje mesto torej. Stane Podbevšek Kamnik, Mitja Peternelj Žiri. Deti, nagremo v kader. Eden od tekmovalcev je prisoten. Drugo mesto, Gorazd Justin, prav tako Žiri.
In še prvo, Simon Lotrič. Tretje mesto, torej drugo, Gorazd Justin, prvo, Simon Lotrič. A, pomahaj! Aj! Daj mu čelode, prej dal tisto. Ja, tale napotek je kar na mestu, da prej snamete čelade, prej stopite na stopničke. Kolajna bo lažje zdrsela okrog proti minuto. Čestitamo! Zdaj sem res po zamudu. In še zadnja kategorija, člani C. Tretje mesto v tej kategoriji je dosegel David Košir iz Tržiča. Drugo, Aljaš Krelj iz Kranja. Na najvišjo stopničko pa bo stopil Žan Uršič iz Tolmina. Tretje mesto, drugo mesto, Jaš Krejkran in prvo mesto, Žan Uršič. Čestitke vsem trem. Je šel dol, da bom delal drej na tle. Vse zajebo. Prka Madonna. To je tudi zadnja kategorija. Ja, lahko jim še enkrat zaploskate. Zaključujemo tole tekmo, ki so se odrežili med člani in podporniki Zveze združenj borcev za vrednote v obeh Slovenije. Hvala lepa pa seveda tudi podeljevalcema. Nadaljujemo z uvrstitvami med pripadniki Slovenske vojske. Predvsej vas je danes tekmovalo čez 30, tako deklet kot fantov, vabim se sreda naprej podeljevalca, da pride temeljila takole. Tretje mesto, Helena Notersberg. Drugo mesto, Katja Kobentar. In še prvo mesto, najhitrejši čas je danes dosegla Patricija Teraš. Tretje mesto, Helena Notersberg, drugo mesto, Katja Kobentar in prvo mesto, Patricija Teraš. Kupeta, iskreno, čestitamo. Dron stopite, podeljevalca, dron stopite, da snikam. Ja, tak je, običaj. Na stran lahko stopite, naravite, vi biti tam prijeljem, pa pa na stran stopite. Nisam prvem kratu. Evo, pa vsaj varna kompozicija v redu. Tak, ja. Še kategorija moški. Tule je bila konkurenca precej hujša. Tretje mesto, Miha Vindišar. Drugo mesto, Danilo Klinar. In še prvo mesto, Jure Aleš. Tretji, Miha Vindišar, drugi, Danilo Klinar in prvi, Jure Aleš. Iskreno čestitamo, še trenutek za fotografiranje. In se vam da tudi zahvala podeljevalcema.
Danes je tu na progi Dolina potekala tudi veleslalomska tekma članov društva Sever, zato vabim najprej podeljevalca, da se nam pridružita predsednik policijskega veteranskega združenja Sever, dr. Tomaž Čas in Darko Repenšek. Začenjamo z dekleti, kategorija A, letnik 1978 in starejši, 7 deklet vas je tekmovalo, prva 300 si mesta razdelila takole, tretje mesto, Danica Urbanc, Sever Celje. Drugo mesto, Elija Zikun, Sever Ljubljana. In še prvo mesto, Polona Zapošnik, Sever Maribor. Ja, vsi najhitrejši prvi trije po posameznih kategorijah prejmejo tudi stopnice za Alpski smučarski muzej Elan. Tretja Danica Urbanc, Sever Celje, druga Irina Zigmund, Sever Ljubljana in prva Polona Zapošnik, Sever Maribor. Iskreno čestitamo. Dobro to. Domo pa Repenšek bolj na smeha, prosim. Zgodinska fotografija. Super. Fotografom je nekaj več kot druga leta. Zdi pa je še prav tako, ne se ne bližamo 80 obletnici dogodka. Kategorija ženske A2, letnika 1979, najšele ena udeleženka, ki verjamem, da bo hitro skočila na najvišjo stopničko, Lina Žnitmr, Sever Zasavje. Ja, tule je ena deklica Ajda, ki je izgubila mamico. Samo toliko zdaj le zmotimo, kako se ta punčka piše. Čestitke, Nina! Bomo našli mamo. Punčka Ajda išče mamico, tule je pri mestu, kjer se podeljujejo nagrade, tako da, kako je pa mamici ime? Mamica je pa Martina, torej išče se mamica Martina. Dobaj oči. Mamica Martina, deklica Ajda čaka tule na mestu, kjer podeljujemo medalje in pokale. Zdaj je fajn, ti koričijo. Zdaj pride, a ti je zelo se ga videl. Nadaljujemo s podelitvijo. Čaka nas kategorija moški B, letnik 1958 in starejši. 15 udeležencev, trije najhitrejši par. Tretji, Boleslav Kermavnar. Drugi, Alojz Kostenčnik. In prvi, Jakob Matijovec. Fantom bomo podelili medalje in pa tudi kuverte. Še enkrat pa sporočamo, mami Martina se išče in sicer jo išče hči deklica Ajda. Torej, če pozna kdo Martino, ki ima hčerkico Ajdo, tule na terasi čaka Ajda na svojo mamo. Iskreno čestitamo, Boleslav Kermavnar, tretji Alojz Gostenčnik, drugi Jakob Matijovec, pa prvi kategorija moški B1. Čestitamo. In smo pri kategoriji moški B2. Darko Repenšek se tule pri podeljevanju izloči. Razlog razkrijemo kasneje. Tretje mesto. Ivan Kumer, Sever Celje. Drugo mesto, Andrej Šumak, prav tako Sever Celje.
In še prvo mesto za sever Ljubljana, Darko Repinšek. Bravo, bravo! Bravo, Šumi! Kategorija moški B2. Najhitrejši, najboljši trije. Tretji, Ivan Kumer, drugi, Andrej Šumak in prvi, Darko Repinšek. Očka je našel deklico Ajdo, tole še sporočajo tule iz naše obveščevalne službe, ne, zdaj se išče samo še mamica Martina. Iskrene čestitke, fantje, nadaljujemo še dvema kategorijama, prva je moški B3, 9 udeležencev in tule so prva tri mesta razdeljena takole. Tretji, Damjan Dragman, Sever specialna enota. Drugo mesto, Matjaž Puntek, Sever Celje. In še najvišja stopnička, zlata kolajna, Aljoša Jazbec, Sever Gorenjska. Damjan Dragman, tretji, Matjaž Puntek, drugi, Aljoša Jazbec, prvi, moški B3. Čestitamo! Bravo, divjačna, bravo! Zdaj pa še do kategorije najmlajših, možno B4, tri udeleženci in tako si sedijo od tretjega do prvega mesta. Klemen Pograjc, Sever Zasavje, tretje mesto. Peter Voda, Sever Gorenjska, drugo mesto. In še Peter Kodrun, Sever Celje, zlata kolajna. Bravo, Pero! Klemen Pograjc, tretji, Peter Loboda, drugi, Peter Kodrun, prvi, moški, B4, zadnja kategorija, s katero zaključujemo podelitev policijskih veteranskih združenj Sever. Čakamo se še ekipne razvrstitev, 10 ekip in seveda bomo nagradili najboljše tri. Zdaj pa še ekipe, tretje mesto, Sever, Ljubljana. Drugo mesto, Sever, Celje. Drugo mesto, Sever Celje, kje ste fantje dekleta? In še prvo mesto, Sever Zasavje. On je mene na štartu snikal, jaz pa njega na podjetju. Sever Ljubljana ekipno, tretje mesto, Sever Celje ekipno, drugo mesto in Sever Zasavje, prvo mesto, iskreno čestitamo. Bravo. Evo. Janko, samo slika, ko je tam ne. In se zahvaljujemo tudi podeljevalcem. Hvala lepa. Jaz bi že mislil, da ne, škoda, vidiš. Tudi vrtini, da grafis. Franko, da. Spodnja Savinska, Žalec. Ko, eno Savinsko boš poslal na mail. Drugo mesto. Ne, Bojana Križaj, Idrija Cerkno. Pa Hrmunke za mail. In še prvo mesto, Boža Torkar, Zgornja Gorenjska.
Tretja torej Suzana Felicijan Bratoš, druga Bojana Križaj in prva Boža Torkar. Tole je kategorija, enotna kategorija žensk, vsem najhitrejšim trem seveda iskreno čestitamo. Čakajo nas moške kategorije, teh je precej več, najprej moški A, 13 udeležencev in najhitrejši trije ste. Tretje mesto si je danes prislužil Štefan Golubič, Spodnja Savinjska Žalec. Kategorija moški A, 1951 in starejši. Tretji Štefan Golubič, Spodnja Savinjska Žalec, Cerkno. In še prvi, Franc Rabič, Zgornja Gorenjska. Tretji Štefan Golubič, drugi Boris Jordan in prvi Franc Rabič. Iskreno čestitamo in seveda zdaj še fotografiranje z najhitrejšima dvema, oziroma tretjim in prvim najhitrejšim. Ter podeljevalcema. Hvala lepa in čestitamo. Čaka nas kategorija moški B. Tretje mesto Borut Torkar, Zgornja Gorenjska. Drugo mesto Srebrna kolajna, Srečko Pernek, Mežiška dolina. In še zlata kolajna, na delijo bomo Branku Žurbiju, Kamnik Komenda, piše tule zraven. Borut Torkar, tretje mesto, Srečko Pernek, drugo in Branko Žurbi, prvo. Čestitamo, zdaj pa še fotografiranje s podeljevalcema. Na eni strani je to zahvala, na drugi pa tudi že malo obljuba za nastop prihodnje leto. Hvala lepa. Čaka nas kategorija moški C. Tretje mesto, Marko Ribnikar Kran. Drugo mesto, Osvalj Golob Dolenska. In še prvo mesto, Jurek Antar, Indija Cetno. Marko Ribnikar, tretje mesto, Osvalj Golob, drugo mesto in Jurek Antar, prvo, kategorija moški C. Čestitamo. Sam bomo mi se tudi kar postavili. Ne, tam ne, nek, no, nek. Tako čaka nas še ekipna razvrstitev. Ekip je bilo skoraj da 20, ne bomo zdaj ne šteli, ampak na stopničke povabili ne najbolj uspešne tri. Tretje mesto si je danes nastop prislužila Mežiška dolina. Kje je Mežiška dolina? Tretje mesto ekipno. Drugo mesto, Zgornja Gorenjska. In še prvo mesto, Idrija Cirkno. Franci bo prevzel tale pokal in še prehodnega.
ki ga bodo vrnili prihodnje leto, če ne bo seveda v vseh njihovih uspehih enkrat ostal karantin. Se, ja, sam pokazati, prinesejo pa navod. Ja, pravi, nikoga samo pokazati, prinesejo pa bo to res pridržalo. Tretje mesto torej, Mežiška dolina, druga, Zgornja Gorenjska in prva, Idrija Cerkno. Čestitamo. Snemamo. Seveda, hvala lepa tudi podeljevalcem. Čakamo se še ena podelitev in sicer je danes tu na Sučarskem centru Cerkno potekalo tudi 18. prvenstvo veteranov vojne. Tretje mesto danes za Barbaro Furlani. Bravo. Bravo. Drugo za Katjo Gleščič. In še tretje za Konstanco Susič. Bravo. Barbara Furlani tretja, Katja Gleščič druga, Konstanca Susič prva, vse tri za Novo Gorico. Zdaj pa kvantov, najprej kategorija Lam, za prilježencev in najprejši trije, Mika Zuban, tretje mesto. Miroslav Kamenik, drugo mesto, srebrna kolajna. In še prvo mesto, Tone Primožič. Tretji Mika Zupan, drugi Miroslav Kamenik, prvi Tone Primožič. Ja, tu sam ovaj nevoj. Miha, sad glej! Iskreno čestitamo še na fotografija s podeljevalcema, takole, izpisane žurnale. Na oder povabimo kar fante kategorije B. Med 13 udeleženci ste se prva tri mesta razdelili takole. Tretji Jože Laznik. Drugi Rajko Brus. In prvi Mitja Kacin. Prav gre v drago grad sredo Žipavo Svetova v Trbovlje. Tretji Jože Laznik, drugi Rajko Brus, prvi Mitja Kacin, kategorija B, Zveza slovenskih častnikov. Iskreno čestitamo. A ste rekli, da možeš gledati podnijati? Ja, nekaj, što ključe robiš. Čakaj nas kategorija C. Majhne razlike med prvimi tremi, tretji, Božej, bravo. In še prvo mesto, zlata kolajna, Gregor Rak, Slovenska Bistrica. Podravo gre torej mesta tako bronasta, kot srebrna kolajna, Vladimir Rožej, tretji Branko Peronik, drugi in prvi. Zlatim lesketom se bo danes peljal proti domu Gregor Rak iz Slovenske Bistrice. Iskreno čestitamo vsem trem. Ni pohvala za častnika, nič.